Južno od Maribora, med Račami in Pragerskim, se razprostirajo številni ribniki, mlake in mokrotni travniki, prepleteni z nižinskimi gozdovi. Vsi ti mokri predeli ali mokrišča so večinoma bogata življenjska okolja tudi redkih in ogroženih vrst. Predstavljajo obilje sesavcev, ptic, plazivcev, dvoživk, rib, žuželk in drugih živali, povezanih v bogate in občutljive prehranjevalne verige. Danes so mokrišča zelo ogrožena zaradi onesnaževanja voda, izsuševanj in pozidav, zato so omenjeno območje v neposredni bližini Zgornje Gorice zaščitili in leta 1992 ustanovili krajinski park Rački ribniki Požeg. Takoj v soseščini pa je gospod Roman Hergan leta 1993 ustanovil zasebni botanični vrt Tal 2000, ki je ob pomoči njegove družine prav zaživel šele v prehodnem letu prejšnjega tisočletja, to je v letu 2000. Ravno kar sem srečal štorklo, ki je veselo korakala, preden sem prišel do vas. No, tule je zelo lep kraj, zdaj pa najprej, da vas še predstavim gledalcem. Vi ste Roman Hergan, drugače ste po stroki kemijski tehnik, toliko bolj zanimivo, da se ukvarjate z področjem, ki je precej ali pa dosti drugačno. Ja, vidim, da je tukaj veliko postorjeno, koliko let se že ukvarjate s tem in če malo opišete sploh, kje sma, bolj natančno. Torej, sva v Zgornji Gorici, to je nekje med Račami in Pragerskim, to je sva južno od Maribora. Zadeva pa je začela teči pred 16 leti. Toliko let nazaj je bil tukaj gost, nižinski gost. In ta gost smo potem postopoma pričeli spreminjati. Prva želja je bil to kot en prostor za piknike, vendar so šle stvari naprej. Tako da začel sem zbirati rastline, prvo vodne. In leta 98 je bilo tukaj označenih prvih 60 rastlin in od takrat je to botanični vrt. Danes je v vrtu okrog 400 različnih vrst, s tem, da so rastlinskih vrst, označenih seveda vrst je tukaj še več, s tem, da so razdeljene v tri osnovne skupine, to so kot prve najpomembnejše so vodne rastline, potem so tukaj strupene rastline in zdravilne rastline. Letos je že bil za nami dan mokrišč, potem dan zemlje. A so te dogodki tudi mogoče kaj vplivali na vas že v preteklosti, da ste se lotili tega področja? No, mogoče nekaj preveč. V bistvu to so bile ene moje ideje, ki so nastale predvsem v moji glavi. So pa sve stvari danes povezane in tudi, ko so kakšne takšne dneve, potem se tudi spomnijo nekateri na ta vrt in predvsem recimo kakšen dan zemlje in potem je tudi kakšen obisk na ta dan, seveda se ponovadi zgodi v vrta. Vas obiskuje tudi strokovna javnost? Ja, strokovnih obiskov je kar predvsej, to so predvsem botaniki in seveda tudi drugi ljubitelji narave. So pa vrto, se odvijajo na naravoslovni dnevi, sploh recimo v tem času. Nasploh je, bom rekel, ob nedeljah, takrat je ponavadi, mislim, takrat je vrt odprt popovdne, ponavadi je tu tako kot eno stičišče različnih strokovnjakov, od kakšnih ljudi, ki se ukvarjajo z botaniko, geologijo ali bilo čim podobnim in ponavadi tukaj za to mizo steče zelo zanimiva debata. So potem tudi bili kakšni predstavniki fakultet? Tukaj? Tudi, seveda. Seveda so bili predvsem mariborske, potem so vrtce obiskovali, obiskali glavnem tudi predstavniki botaničnih vrtov, arboretum v Sloveniji. Kar nekaj let nazaj so bili tukaj, se mudila skupina italijanskih vrhunskih teh, mislim, njihovih najpomembnejših botanikov. Lani sem gostil tukaj enega
botanika iz Amerike, ki pač zbira različne rastline in nekatere določene vrste so mu manjkale. Smo potem šli kar pogledati v tukaj v bližnji Krajinski park. Kaj ste vi, direktor ali lastnik ali delavec? To, kar se zdaj vse skupaj našteli, lahko rečem vse obenem, ampak tisto, kar je na zadnje, tiste je v bistvu največji tega. A ste v kakšni organizaciji, v kakšnem združenju? Ja, sicer je to, tali je prvi zasebni botanični vrt pri nas. Sicer je pa vključen v slovensko mrežo vrtov in parkov, ki pa je seveda posredno potem vključena v mednarodno združenje botaničnih vrtov s sedežem v Angliji. Del vašega parka so tudi minerali, če jih opišete. Ja, seveda v vrtu so razstavljeni tudi minerali in seveda tudi nekatere kamnine. Predvsem je tu zanimivo pogledati kamnine iz okolice. Nažalost, še do sedaj ni bilo pravega prostora, da bi zadeve nekoliko bolj uspešno razstavil. Sicer obstaja vitrina in sedaj v vrtu potem so tudi police, kjer se te zadeve dajo videti. Tukaj pa imamo pred sabo nekaj mineralov in na naši levi so tri vrste kalcitov oziroma kalciti iz treh nahajališč. Kot prvo moram povedati, da je kalcit najpogostejši mineral pri nas in seveda tale skrajno levi oziroma rumeno obarvan kalcit prihaja tukaj iz bližine iz Melskega hriba, tale zadaj iz Velike Pirešice, no tale oranžni pa je iz Primorske oziroma točne iz Medvedjaka pri Sežani. Prav lepa slika, to bleščanje kristalov. Ja, seveda, minerali so vedno zadeva, ki žge med obiskovalci, še posebej, če so to v nekoliko večjih eksponatih. Tako da je ena dodatna zadeva, ki pritegne ljudi v vrt. No, tukaj imamo še potem nekaj tujih mineralov, puščavska roža. Kako pa nastane ta puščavska roža? Puščavska roža je nastala nekje, kjer je bila prej voda, torej nastane iz nasičene raztopine kalcijevega sulfata in seveda danes te rože kopljajo čisto nekje v pesku. V severni Afriki oziroma predvsem na območju Atlasa. Pogorje Atlas jih je seveda ogromno, tako da je zadeva v različnih oblikah, velikostih, pa tudi potem tudi včasih različno obarvana. Tam imamo še nekaj primerkov iz Romunije, to je točno iz rudnikov. Ta največji kos je iz rudnika Kavnik. Na tem eksponatu prevladuje kremen oziroma kamena strela, potem pa so še rude galenit, sfalerit. Zraven je antimonit, to je antimonova ruda, torej ta dva primerka. Potem skrajno desno, to je pa tale primerek, je pa galenit ali svinčena ruda. Ta ležava pa spada sem v to okolje. Ja, seveda spada, ker zaradi vodnih motivov in tega je potem kot nekakšen simbol. To je potem pravi naravoslovni kotiček. Tako je. Torej, tukaj lahko obiskovalci spoznavajo od rastlin, živali pa tudi kamnine oziroma minerale. Torej, tukaj je nekaj večjih eksponatov, seveda kot sem že prej povedal, kamnine bodo potem podrobne predstavljene v prostoru pri Brunalici. Tukaj pa imamo predvsem kamnine z Pohorja in bližnje okolice, nekaj z Koroške. Recimo, če kar gremo, tam imamo kalcitno sigo, korderitski skrilavec. Kje je kalcitna siga? Torej, to je tale. Kalcitna siga, korderitski skrilavec je iz Koroške. Tukaj je granodiorit, o granodioritu bomo še potem nekaj povedali. To je potem marmor iz Pohorja, čizlakit, zelo
znana Kamnina z Pohorja, recimo s Čizlakitom je obdelana tudi prva stran slovenskega parlamenta, serpentinit, ki se pojavlja tudi na Pohorju, eklogit, naša najtrša kamnina. Kje? Z Pohorja, seveda, z južnega Pohorja. Tu imamo potem apnenec iz Pirešice, pa lehnjak iz Jezerskega, rogovačni grano diorit iz Koroške, kalcit in tukaj je potem pa še tale lapor iz Melskega hriba. No, mogoče ena zanimivost glede okrog granita ravno, torej tukaj na Pohorju, ko ste videli tukaj, ko so pohorske kamnine, granita ni se naštel, namreč na Pohorju granita ni, pojavlja se le granodiorit in tonalit. Granit pa imamo tukaj na drugi strani en eksponat, ki je prenešen iz Koroške, iz bližine Črne na Koroškem. To je edino nahajališče granita pri nas na površini. Sicer vemo, granita je ogromno v zemeljski skorji, ampak pri nas se na površini ne pojavlja na Pohorju, ampak le v okolici Črne na Koroškem. Biologija je veda, ki je v zadnjih letih med vsemi naravoslovnimi vedami dosegla največji razvoj in največ sprememb. Učitelji biologije vedo, da znanje biologije sodi v splošno izobrazbo vsakega posameznika. Na posvetu o biološkem izobraževanju v Ljubljani marca 2007 so člani Društva učiteljev biologije in Društva biologov Slovenije poudarili, da mora sodoben pouk biologije vsebovati precej praktičnih aktivnosti, ki jih učenci izvedejo samostojno in v skupinah. Težavo so opazili pri izvajanju terenskega pouka. Posebna zahteva pouka biologije je tudi delo z živimi organizmi. V Talu 2000 je izbor živih organizmov, torej rastlin in živali, precej pester. Zanimanje zanje potrjujejo številne ekskurzije šol, ker zelenim mozaikom od tod učitelji učence popestijo njihove učne vsebine in jim pomaga razviti zdrav odnos do okolja. Tukaj imamo v vode še ene manjše živali. Tako rekoč na robu civilizacije je kraj, ki človeka napolni z mirom in spokojnostjo. Utrinki iz slikovitega botaničnega vrta Tala 2000, sredi travnikov in nižinskih gozdov, obiskovalca nadahnejo s svežino, pristnostjo, naravo in z mislijo, kako je možno v tako majhnem kotičku zbrati tolično pisanost življenja.